Добро утро, Сан Скупай. Мое име е Андрей. In danes vam bo vas Barbara Rus predstavila webinar na tematiko Ni dovolj samo pisati, treba je ustvariti vsebino. In sicer Barbara je pri nas tekstopiska, tako da verjetno najbolj prava oseba za predstav tak webinar. Bo pa govorila čisto iz neke osebne izkušnje, kako ona doživlja to tranzicijo iz nekega tekstopisca v ustvarjalca vsebine. Tako da, Barbara, bi te kar prosil, da začneš in nam predstaviš tvojo temo. Andrej, hvala. Dobro jutro tudi iz moje strani. Kot je Andrej že rekel, bom govorila predvsem iz svoje izkušnje. Torej, kakšne so bila moja pričakovanja, ko sem se enkrat začela ukvarjati s tem tudi poklicno. Moja pričakovanja so šla predvsem v smer, da se pisati znam, marketinška besedila niti niso tako zelo trd oreh za stret, in tudi slovnica mi je zelo domača, kaj je lahko še lepšega, lažjega, kot da pišeš besedila. No, potem sem pa začela delati v Frotiksu in to moje dojemanje pisanja besedil in pa predvsem vsebin se je zelo spremenilo. Pri pisanju nekih koristnih izobraževalnih vsebin gre v bistvu vse prej kot samo za pisanje, torej za sestavljanje nekih smiselnih povedi in stavkov, ker če želimo, da nas bralci vzamejo za svoje, nas sčasoma tudi prepoznajo kot strokovnjake na področju, kjer smo mi dejavni oziroma si želimo uspeti kot neki strokovnjaki, potem pa posledično seveda imeti tudi več možnosti za konverzijo in posel, ni dovolj, da v bistvu samo pišemo. Pisanju moramo posvetiti več kot le 5 minut časa in to, kar nekateri rečejo, ne, sej, to boš pa že hitro napisal, sej imaš dosti 10 minut, pa pa oddaš, je vse prej oziroma zelo daleč od resnice. Ko se mi pogovarjamo o besedilih z vsebino oziroma besedilih z nekim sporočilom, moramo biti zelo pozorni že na začetku, kakšen je sploh naš namen. Da pišemo samo vsebino, ki pač je, ki obstaja, s katero bomo napolnili svojo spletno stran, da bo zgledal, da nekaj pa le imamo, da se nas plača obiskati oziroma prebrati naše zadeve, oziroma da bomo ustvarjali vsebino, ki konvertira. Zdaj, vsako besedilo kot tako ima svojo vsebino, zatakne pa se pogosto pri njeni vrednosti oziroma sporočilnosti. Tako da že v bistvu na začetku, na samem začetku se moramo odločiti, kaj sploh želimo s pisanjem doseči. Ali je to prva možnost, da izživimo neke svoje sanje in želje potem, da bi bili pisatelji oziroma pisci ali blogov ali nekih kratkih misli in da bo to besedilo bolj kot ne samo sebi namen oziroma neko sredstvo, s katerim bomo mi te svoje sanje in želje uresničili, ali pa želimo s pisanjem oziroma s svojim delom, svojim zapisom tudi nekomu pomagati. Torej, ustvariti z besedilom, z njegovo vsebino in sporočilom neko dodatno vrednost za bralca. In zdaj, če želimo, da naše besedilo bralca pritegne in da bomo z njegovo pomočjo prišli tudi do takšne ali drugačne konverzije, prva možnost, torej ta, da ustvarjate samo vsebino, ki je sama sebi namen, zagotovo ni modra oziroma pametna izbira. Če začnemo kar v bistvu na začetku, pri osnovah, pri ustvarjanju vsebin je treba upoštevati nekaj osnovnih pravil, če želimo, da bodo te vsebine pri naših bralcih dobro sprejete. Verjetno tudi svoje lastne izkušnje veste, da oglasi oziroma neko, bom rekla, že skoraj nasilno oglaševanje, agresivno oglaševanje ne doseže želenega učinka. Že pri domačih nabiralnikih smo se temu že začeli izogibati s takimi nalepkami, kot jih vidite na sliki, ker ne želimo, da nas bombardirajo na vsakem koraku
z oglasnimi sporočili. In če se na poštnem nabiralniku temu izognemo z nalepko, pa morda včasih še vedno dobimo kakšno reklamo, je to pri elektronski pošti še veliko lažje, a ne? Kliknemo dvakrat, enkrat na spam, potem na delete in reklam ni več. Hkrati pa tudi ne bo več vaših mailov. Zato bodite zelo pozorni, da pri pisanju vsebin ne gre samo za gola PR sporočila. Vedno morate svojim bralcem ponuditi tudi nekaj koristnega, uporabnega, ali je to nasvet, lahko je to neka zabavna zgodba, ob kateri se bojo sprostili. Skratka, ponuditi morate nekaj, zaradi česar bodo oni vaše vsebine tudi v prihodnosti z veseljem prebirali in si vzeli čas za njih. Če boste pa svoje newslettere, svoje zapisane bloge izkoriščali zgolj za PR sporočila, temu zagotovo ne bo tako. Torej, ko ustvarjate vsebino oziroma besedilo, vedno imejte v mislih bralca. Ali mu bo ta vsebina pomagala? In če želite to doseči, se morate tudi sami zelo podrobno, detaljno poglobiti v obravnavano temo, ker mu boste samo na tak način lahko ponudili koristne informacije. Zdaj, včasih na ta račun trpi sporočilo vašega podjetja, ampak se mi zdi, da vedno obstaja neka možnost, kako ga lahko popolnoma nevsiljivo, neagresivno vključite tudi v sporočilo celotnega besedila. Torej, ko ustvarjate besedilo, bodite pozorni na to, da odgovori na poslovno vprašanje ali težavo, ne bo to v zasebnem ali poslovnem življenju, vašega bralca. In dodana vrednost takšne uporabne informacije v vašem besedilu je ta, da jo lahko uporabite tudi za ogrevanje stranke. Če boste naredili neko, recimo temu, serijo zapisov, lahko počasi stopnjujete oziroma vključite vse teme povezane z enim problemom in na ta način v bistvu pomagate stranki, da celovito reši svoj problem. Torej, treba je najti bolečino stranke in je potem z svojimi vsebinami, pa ne bodo to neki kratki nasveti, blogi ali pa newsletteri, pomagati, da jo bo stranka uspešno rešila. Zdaj ali sama ali pa celo z vašo pomočjo. Potem je pa zelo pomembno tudi ne samo vsebina, ampak tudi, da je vaše besedilo slovnično pravilno in koherentno. Zdaj, če se vaši bralci vsaj mečkam spoznajo na slovnico, bodo hitro opazili, da manjka kakšna vejica, da je narobe, da je napačna uporaba predlogov s, z ali pa oziroma iz, na. In nekatere to zmot v taki meri, da če so še zelo prijazni, vam bodo poslali samo nek mail z opozorilom, kje ste storili napako. Kakšni, ki so pa zelo alergični na take stvari, bodo pa objavljali pritožbe tudi na družabnih omrežjih, kar pa seveda škoduje vašemu ugledu. Druga pomankljivost slovničnih napak oziroma nepovezane vsebine, torej, da ni neke rdeče niti, je pa tudi ta, da bralčevo pozornost zelo hitro preusmeri na drugo stvar, torej na to, da mora iskati smisel v besedilu, da čist podzavestno išče nadaljne napake. Skratka, odpeljete ga stran od vašega sporočila in tistega, kar ste dejansko želeli s tem besedilom doseči. Zelo pomembno je potem tudi, da ko recimo enkrat uredite slovnico in pa rdečo nit besedila, da je besedilo lepo strukturirano. To pomeni, da ne gre za eno dolgo zmes oziroma gmoto besedila, ki je nepregledna, očem neprivlačna. Zato uporabljate podnaslove, uporabljate odstavke, alineje, krepki tisk oziroma ležeči tisk. Besedilo lahko popestrite slikami ali kakšnimi grafikami, vendar vas spet opozarjam na to, da morate paziti, da ne pretiravate s tem, da pa ne bodo recimo razne slike in grafike
povsem zasenčile spet besedila. Vsa ta sredstva morajo biti v službi tega, da je vaše besedilo bolj privlačno na pogled in pa predvsem pregledno, da bo lahko bralec že z skeniranjem pogledov, kaj ga zanima takoj v parih sekundah in lahko potem gre to naprej prebrati, ne da bi v bistvu mogel iti čez vse besedilo. No in potem, kot že rečeno, izogibajte se promocije. V svojem sporočilu oziroma sporočilu vašega besedila morate biti koristni. Zdaj, vaši bralci so po mojem mnenju skoraj zagotovo naveličani reklamnih sporočil, s katerimi so obkroženi na vsakem koraku in zato je verjetnost, da bo potencialna stranka opazila in se odzvala tudi na vaš oglas, precej manjša, kot je bila v preteklosti. Zdaj, lahko jo pa ne z oglasom, ampak s koristnimi vsebinami spodbudite k nakupu oziroma vsaj k stiku z vami. Če boste ustvarjali koristne vsebine z dobrim sporočilom, vas bo stranka hitreje prepoznala kot ustreznega sogovorca in strokovnjaka in vas posledično tudi kontaktirala. Zato pri pisanju, še enkrat poudarjam, upoštevajte potrebe in želje končnega bralca. Uživite se v njega in šele na to začnite s pisanjem. In pred ustvarjanjem vsebine morate v bistvu tako poznati odgovore na vprašanja, komu pišete, s kakšnim namenom pišete to besedilo zanj in pa kakšen je interes vašega podjetja pri tem. Ali da boste privabili stranke, krepili njihovo zvestobo, jih boste zgolj informirali. Skratka, pri tem morate nujno poznati odgovore na ta tri vprašanja, ker brez tega ne boste mogli napisati kakovostne vsebine, ker enostavno ne boste vedeli, kaj je treba poudariti, kaj je treba izpostaviti. No in potem, ko je besedilo kolikor toliko zaključeno, napisano, želite pa, da se nekaj zgodi na koncu. Torej, da vaša stranka oziroma potencialna stranka, torej bralec, ki bere vaše besedilo, tudi nekaj naredi. To pomeni, da ga ali z gumbom, ali z vabilom, ali s povezavo nekako privabite k dejanju. Tukaj vidite nekaj primerov. Večinoma so to gumbi različnih barv, na katerih so kratki pozivi. Z njimi morate pritegniti pozornost. Naj bodo zanimivi, naj bodo privlačni, da bodo prepričali bralca, da bo potem po prebranem besedilu tudi naredil to dejanje. Torej, call to action ali poziv k dejanju je nepogrešljiv sestaven del vsakega besedila, kako oziroma na kakšen način ga boste vključili, pa seveda odvisno od vas, od tipa besedila, tako da to se pa potem prilagaja glede na posamezno situacijo. No in če sem jaz na začetku svoje copywriting kariere mislila, da je pisanje zelo enostavno, da nekaj boš pa že napisal, to ni čist res. Ves čas morate biti kot pisci besedil na preži. Morate iskati nove informacije, nove ideje, in pri tem ni dovolj, da imate samo smisel za pisanje in obvladate slovnice. Izobraževanje je na tem področju izjemno pomembno. Vedeti morate, kako na zanimiv, na svež način predstaviti svoje storitve in izdelke. Kaj so aktualne teme na področju oziroma panogi, v kateri vi delujete? A prihajajo pomembne spremembe, ki bi jih morali vključiti v svoje vsebine? Če vam dam na primer, lansko leto je bila zelo aktualna tema, oziroma so bili zelo aktualna tema e-računi, ki so stopili v veljavo 1. januarja letos.
Torej, s 1. januarjem letos so vsi v javnem sektorju prišli na uporabo zgolj e-računov. In za ponudnike storitev, ki e-račune podpirajo oziroma poslovanje z e-računi, je bilo zelo pomembno, da so se na to spremembo pripravili. To pomeni, da so mogli že kar nekaj mesecev pred to uvedbo, torej drugo polovico prejšnjega leta, zelo veliko se izobraževati na tem področju, da so lahko potem pripravili ustrezne vsebine, s katerimi so informirali svoje potencialne stranke in jih s tem tudi privabili, da so obiskovali njihovo spletno stran in se na koncu morda celo odločili za njihove storitve. Torej, zelo pomembno je, da sledite tem spremembam in ustvarjate pravočasno ustrezne vsebine, ki pomagajo vašim strankam, da rešujejo sproti in pravočasno svoje težave oziroma izzive. Druga stvar, ki je tudi zelo pomembna za pisca vsebin, je, da sledi strokovnjakom na področju pisanja blogov oziroma newsletterov, kakšni so trendi v marketingu. Pomembno je, da berete bloge, se naročite na njihov newsletter, da vidite, kako ustvarjajo ogromne korporacije, da dobite kakšne sveže ideje tudi od njih, ki bodo morda delovale tudi v vašem primeru. Pri pisanju besedil je torej pomembno, da pritegnete pozornost. Vi morate dati svojemu oziroma potencialnemu bralcu razlog, da bo odprl vaš blog, da bo odprl vaš newsletter in to je pomembna konkurenčna prednost. In kako lahko vi postanete bolj zanimivi, boljši od vaše konkurence pri pisanju besedil? Prvi kriterij je predvsem jasnost. Pri pisanju ne okolišiti, ne dolgovezit, svoje sporočilo podajte zelo jasno, zelo razumljivo. Nihče ne mara, da, oziroma nima odveč časa, da bo bral romane, čisto nepotrebne informacije, zato pridite k bistvu hitro. Ker smo ljudje zelo vizualna bitja, pa je pomembno tudi to, da svoje vsebine popestrite z grafiko, dodate kakšen kratek video oziroma drugo interaktivno vsebino, ker na ta način majčkom prekinete tisto rutino branja in mu na nek vizualen način svojemu bralcu predstavite podatke, da si jih tudi on lažje predstavlja. In to je tudi zelo pomembno pri pisanju, ta možnost predstave tistega, kar želite sporočiti. Zato vam priporočam, da na vsake tok časa uporabite tudi zgodbo. Občasno lahko pripravite teren oziroma napišete uvod v svoj zapis z neko zanimivo anekdoto. Vanjo lahko vključite kakšno zanimivo prigodo iz vašega ali zasebnega poklicnega življenja in potem bralcu že z njo nakažete, zakaj se splača nadaljevati z branjem. Torej, da ga pritegnete z neko zanimivo zgodbo o potencialnem problemu, ki ga on morda ima. Potem v to zgodbo v nadaljevanju vpletete še svojo storitev oziroma produkt in kako lahko s tem produktom oziroma vašo storitvijo stranka tudi reši zaplet oziroma težavo, ki ste jo prej seveda omenili v anekdoti, ampak kot sem že rekla, ne ostanite zgolj pri opisu. Izberite konkreten primer in na njem pokažite, kako so v preteklosti ali podjetja, posamezniki to težavo že reševali. Pri tem se morate seveda sklicovati na resničen pa ne izmišljen primer. To je zelo pomembno, ker ko enkrat stranka ugotovi, pa lahko to naredite samo enkrat ali dvakrat, ampak ko stranka ugotovi, da si nekaj izmišljujete, da podatki, ki jih navajate, niso resnični, zelo težko potem dobite nazaj njeno zaupanje in vam bo veliko težje verjela, se zanesla na vas in
posledično bo tudi njena zvestoba vašemu podjetju veliko manjša. Torej, ko pokažete tudi na realnem primeru, kako je ta težava rešljiva, besedilo zaključite še z ustreznim call to actionom. Torej, na koncu vsakega besedila vključite še en call to action, da pride tudi do konverzije. Mogoče samo na hitro, če poveš, kaj točno misliš z besedo konverzija. Konverzija, v bistvu s tem želim povedati, da želimo dobiti neke osnovne podatke o naših strankah. Torej, konverzija, naprimer, da potegne dol naš hitri vodič, da nam pošlje kakšen mail, povpraševanje. Skratka, da stop vsaj, ne nujno v oseben stik z nami, ampak da se z nami poveže. Na ta način lahko mi potem tudi spremljamo njene želje in potrebe, ter na ta način tudi ustvarjamo ustrezna besedila in mu s tem pomagamo, da bo rešil svojo težavo, hkrati pa utrjujemo tudi svojo strokovnost pri njih, torej pri svojih potencialnih strankah oziroma že obstoječih strankah. V preteklih webinarjih smo se posvetili tudi newsletterom oziroma pisanju newsletterov, zato jaz tukaj ne bom porabila zelo veliko časa, jih bom zgolj omenila. Zelo pomembna stvar je zadeva. To je namreč takoj za pošiljateljem prva stvar, ki jo bralec vidi in zelo pomembno vpliva na to, ali bo bralec oziroma prejemnik našega sporočila to sporočilo tudi odprl. Zato uporabite pri zadevi vso svojo kreativnost, domišljijo in bodite specifični. Uporabite konkretne številke. Torej, namesto, da v zadevo oziroma subject napišete, kako izboljšati prodajo, kar je zelo nek splošen poziv oziroma vprašanje, napišete, kako smo izboljšali prodajo za 50%. Torej, date neko konkretno številko, nek konkret podatek, ki pa že pritegne več pozornosti in zanimanje pri stranki, da bo odprla vaš mail in začela tudi brati. Potem lahko izzovete bralca tudi z neko provokacijo ali pa z retoričnim vprašanjem. Nekaj primerov imamo tudi mi na našem blogu, kot naprimer, nikogar ne zanimate vi. Kaj vi pravzaprav delate? Oziroma potem še en primer, vaš marketing je nesposoben, prodajalci pa leni. Kaj ne? Torej, z vsemi temi naslovi oziroma zadevami lahko izzovemo reakcijo pri svojih bralcih. Ali je ta reakcija obrambna in bo skušal bralec potrditi oziroma ovreči vašo trditev, je bil pa cilj dosežen. Torej, da je šel bralec brati vaše besedilo in pa seveda, da ste dobili odziv. Vsak odziv od vašega bralca je pomemben, ker vam pomaga, da lahko pišete še boljše vsebine, se bolj prilagodite svojim strankam, ker ne nazadnje, kot smo že na začetku povedali, vi ne pišete teh besedil zgolj in samo zase, ampak zato, da z njimi ustvarjate neko dodatno vrednost, da z njimi pomagate strankam, jim svetujete, da bodo lažje rešili svojo težavo. Pri sami vsebini oziroma jedru maila upoštevajte pravila, o katerih smo danes že govorili na začetku. Torej, da točno veste, komu pišete, kakšno težavo rešujete, da je slovnično pravilno, da je neka lepa struktura, pregleden mail, vendar pa pazite, da to naredite v zelo strnjeni obliki, kot če naprimer pišete blog. Zdaj, praktično nihče ne bo bral izjemno dolgega newslettera, ampak ga bo zaprl že po enem ali dveh odstavkih. Zelo morate biti pozorni na to, da ne dolgovezite, da ne berete romana, ker če bi nekdo želel
brati roman, bo šel v knjižnico ali pa si bo na Kindle eno knjigo naložil, na Kindle eno knjigo naložil in bo to tam naredil. Na koncu pa seveda še enkrat poudarjam, ne pozabite na call to action, z njim lahko preusmerite na zapis na blog, na svojo spletno stran, ponudbo ali pa zgolj kakšen nasvet. In zdaj, če potegnemo črto pod vse povedano, kako so se moja pričakovanja od začetka spremenila. Vsak začetek je težak, tudi jaz sem imela kar nekaj težav, ker se moja pričakovanja niso čist skladale z resničnostjo in je težko, da takrat, ko misliš, da si pa zdaj res zadel v nulo, da si napisal super besedilo, ki bo imelo neverjetno branost, potem pokažeš to besedilo še kakšnemu sodelavcu in reče, kaj pa je zdaj to? Mislim, kaj bo to prinesel bralcu, zakaj bi jaz to odprl? Jaz zdaj nimam veliko časa, prosim odgovor mi, kaj bom v enem stavku, kaj bom s tem, da preberem tvoje besedilo, pridobil. In ko takrat nimaš odgovora na to vprašanje, je težko. Ampak, čeprav so se meni zdele takrat stvari super, vidim, da takrat res niso bile vsebine popolnoma takšne, kot so. In zdaj na tej točki, kot sem, vidim, da z vajo, z vedoželjnostjo in takrat, ko se zaveš, da pisanje besedil z neko dodano vrednostjo niti ni tak mačji kašelj, kot si mislil, takrat si šele na točki, ko začneš malo bolj migati, ko začneš brskati, raziskovati, brati različne bloge, nasvete, ljudi, ki imajo že veliko več kilometrine kot ti in se da. Z upoštevanjem smernic današnjega seminarja, z veliko vaje, še več vedoželjnosti in pa angažiranosti strani pisca, se da doseči tudi to, da boste postopoma ustvarjali vsebine, ki bodo konvertirale, ki bodo zanimive za vaše stranke in ki vam bodo posledično tudi prinesle posel. Pri pisanju imejte samo vedno v mislih potrebe, želje in težave svojih strank, ter predvsem, kako jim vi lahko prek zapisa na blogu, kratkega nasveta, maila ali kateregakoli drugega besedila pomagate. Če boste upoštevali te nasvete, vam bo sčasoma tudi pisanje besedil z dodano vrednostjo lažje steklo in tudi vaši bralci bodo zagotovo bolj zadovoljni. Zdaj, tako smo prišli do konca. Če imate še kakšno vprašanje, vam z Andrejem z veseljem odgovoriva nanj. Drugače pa se lahko obrnete name. Moj mail je izpisan na zaslonu barbara.rus@afnafrodix.com. Če vam jaz slučajno ne bom znala odgovoriti, se bom posvetovala še z drugimi, tako da odgovor boste zagotovo dobili.